Spoštovani predsednik Državnega zbora Republike Slovenije, gospod Igor Zorčič, spoštovane državne svetnice in svetniki in sodelavci pokojnega Bojana Kontiča, spoštovani visoki gostje, žalni zbor. Pričenjamo žalno sejo Državnega sveta Republike Slovenije ob smrti državnega svetnika Bojana Kontiča. Vabim žalni zbor, da z minuto molka počastimo spomin nanj. Slava njegovemu spominu. Ne z zvenečimi besedami, ne z laskavimi nazivi. Človek se vpiše v zgodovino z dejanji. Spoštovani, vedno sem bila ponosna na kraj, odkoder izviram. Na ljudi, ki ta kraj gradijo, sooblikujejo, mu daje značaj in pečat. Danes sem ponosna toliko bolj. Prihajam namreč iz mesta, katerega prebivalci lahko rečemo. Imeli smo župana, ki se je vpisal v zgodovino. Njegove poklicne poti ni potrebno posebej predstavljati. Številni danes tu prisotni ste bili njegovi kolegi in sodelavci, ko je opravljal funkcijo poslanca, državnega svetnika ali župana. In zlasti v zadnjem obdobju njegovega političnega življenja, ko so mu občanke in občani mestne občine Velenje kar trikrat zapored zaupali vodenje, se je svojim delom v zgodovino zapisal z zlatimi črkami. Velenje je bilo nekoč, niti ne tako daleč nazaj, degradirano rudarsko mesto, obdano z ožganimi gozdovi in porušenimi vasmi. Zaradi izkopavanja premoga in pridobivanja električne energije za razvoj Slovenije so sredi doline rodovitna polja zamenjala mrtva jezera. Danes mesto s srcem slovi po eni najbolj obiskanih jezerskih plaž v Sloveniji, po brezplačnem javnem prevozu in brezplačni izposoji koles, pa tudi po tem, da znamo misliti s svojo glavo. Mesto rojeva širom sveta priznane kulturne ustvarjalce,
vrhunske športnike, inovativna podjetja. Predvsem pa številne projekte, ki vsak dan izboljšujejo kvaliteto bivanja njegovih prebivalcev. Znani smo po barviti festivalske dejavnosti, po bogati kulturni in naravni dediščini, po številnih dobrih praksah na najrazličnejših področjih. Znani pa smo tudi po večkulturnosti in po spoštovanju različnih kultur. Poznamo svojo preteklost in vemo, da moramo biti prednikom hvaležni, da smo kot narod obstali. Velenje se je iz malega trga naglo razvilo v eno največjih in najsodobnejših slovenskih mest. Veliko se je spremenilo, tudi v zadnjih nekaj letih. A Velenje nikoli ni in ne bo pozabilo na tisto, kar ga je v letih, ko je postajalo mesto, najbolj zaznamovalo. Na knapovsko tovarištvo. Tudi Bojan Kontič je bil rudar in to je vedno s ponosom poudaril. Skrb za sočloveka je bilo njegovo vodilo. V Velenju tudi v času najhujše krize nikoli ni zmanjševal sredstev za kulturo, šport in socialo. Nasprotno, zaradi umika sofinanciranja strani gospodarstva je občina za družbene dejavnosti namenila še več sredstev. Bojan je vedno razumel stiske ljudi, zato se v Velenju znova in znova gradijo nova neprofitna stanovanja, nadstandardni vrtci, mreža izobraževalnega sistema. Zato smo med prvimi omogočili brezplačno pravno svetovanje. Dijaki in študenti lahko že vrsto let opravljajo počitniško delo v projektu Čisto moje Velenje. Seveda se vsi zavedamo, da je Velenje tesno in življenjsko povezano z gospodarstvom in z industrijo. Pa vendar je Bojan vedno na prvo mesto, pred kapital, postavljal skrb za blaginjo ljudi, za kvaliteto njihovega življenja in okolja, v katerem živimo. Človek je tisti, ki s svojim delom ustvarja uspehe podjetja ali uspehe občine, mesta. V času županovanja Bojana Kontiča je mestna občina Velenje prijela številne nazive in nagrade. Naj omenim le nekatere. Najbolj zelena občina, energetsko najbolj učinkovita občina, mladim prijazna občina, najučinkovitejša občina na področju trajnostne mobilnosti, turistom najbolj prijazen kraj. Je večkratna zmagovalka po oceni žirije in rezultati spletnega glasovanja v akciji Moja dežela lepa in gostoljubna. Planetu Zemlja prijazna občina. Najkolesarska občina, najbolj varno mesto. Prostovoljstvo prijazno mesto. Ambasador transparentnosti. Pa še in še. Vsi ti uspehi bi lahko z leti utonili v pozabo, vendar ne bodo. Ker je Bojan Kontič znal prisluhniti, pritegniti k ustvarjanju in sodelovanju, zelo različno misleče, da smo skupaj oblikovali najboljše, velikokrat drzne rešitve ter jih tudi uresničili. Uspehov nikoli ni pripisoval sebi. Vedno je poudaril, da gre za dosežke ekipe, ljudi, občank in občanov. To so projekti Velenja. Nanje smo lahko in moramo biti ponosni. Bojan Kontič je bil sodelavec in voditelj, ki je ljudi okoli sebe vsakič znova navdahnil z energijo in motivacijo, ki je marsikdaj in marsikomu pomagala, da je presegal sebe in ustvaril več, kot je sam verjel, da zmore. Zato, ker je v ljudeh vedno iskal in tudi našel najboljše. Znal je povezovati in prav tu v državnem svetu sami najbolje veste, da ga pri delu nikoli ni omejevala strankarska pripadnost, ampak ga je vodilo prizadevanje za dobrobit ljudi. V Velenju, v Šaleški dolini in v Sloveniji. Zanje se je boril. In zato so ga občine, ne glede na politično pripadnost, podprle kot predstavnika lokalnih interesov. Svoje udejstvovanje v lokalni in državni politiki je ves čas uspešno usklajeval. In tudi na račun dejavne vpletenosti v različne sfere uspel upraviti z zahtevnimi izzivi, udejaniti številne ideje ter doseči visoke cilje. O njegovem delu in sledeh, ki jih je zapustil v našem mestu, dolini, domovini in tudi ali predvsem v osebnih zgodbah najrazličnejših ljudi, ne nazadnje govori tudi dolga vrsta občanov, ki se želi podpisati v žalno knjigo. Nešteti izrazi sožalja ter spoštljiva tišina, ki te dni vlada v Velenju. Ja, te dni je naše mesto,
zavito v žalost. Poslavljamo se od dolgoletnega župana, a tudi od prijatelja, sodelavca, mentorja, človeka z veliko začetnico. Bojan Kontič je odšel, a bo vedno z nami. Večina ne pozna vseh njegovih zahtevnih bojev. Morda jih večina niti ne ve, da je, ko jih je bojeval, vedno, dosledno, na prvo mesto postavil solidarnost. Skrb za pravice delavcev, spoštovanje različnosti in omogočanje enakih možnostih so bila vodila njegove življenjske in delovne poti. Socialno demokracijo je razumel, živel in udejanjal v njenem bistvu. Njegovo ravnanje je to potrjevalo vsak dan znova. Velikokrat ni bilo lahko upirati se populističnemu pričakovanju večine. On pa je to zmogel in znal. Vedno znova je vsem pokazal tisto, kar je človeku najboljšega. Ne le v vsem nam tako ljubem Velenju. Močani neizbrisen pečat je pustil tudi v naših srcih. Hvaležni smo, da smo lahko z njim prehodili del poti. In vem, da bodo spomini na Bojana Kontiča, na njegovo delo, njegove odločitve, vedno svetilnik na naših nadaljnih poteh. Hvala, gospa Katič. Spoštovani predsednik državnega zbora, spoštovani predsednik državnega sveta, spoštovane državne svetnice in svetniki, spoštovana podžupanja mestne občine Velenje, cenjeni gostje. Dovolite mi, da svoj poklon pokojnemu kolegu Bojanu Kontiču začnem z njegovim citatom. Ni prostora za nestrpnost in sovraštvo, je pa veliko prostora za sodelovanje. Te besede je Bojan izjavil intervjuju za lokalni časopis pred 2 letoma. Tisti, ki smo ga poznali in z njim sodelovali, lahko mirno sklenemo, da bi težko bolje opisale Bojanovo naravo in delovanje. Naj v tej zvezi omenim le, da je znal v mnogih resnih trenutkih z njem lastno humornostjo in vedrino razelektriti ozračje, predvsem pa prisotnim uliti optimizem za delovanje v prihodnje. Sam sem bil član skupščine Združenja mestnih občin Slovenije že v obdobju, ko je združenju predsedoval Bojan. To obdobje je po eni strani zaznamovalo prizadevanje, da bi ZMOS tudi formalno pridobil status reprezentativnega združenja za mestne občine, po drugi strani pa tudi obdobje, ko je združenje dobilo priložnost, da pridobi status posredniškega organa pri črpanju evropskih oziroma kohezijskih sredstev. Oboje nam je uspelo. Na podlagi odločitve Ustavnega sodišča je ZMOS pridobil status izključnega reprezentanta interesov mestnih občin, enako uspešno pa je pod vodenjem Bojana Kontiča ZMOS pripravil vse potrebne dokumente za pridobitev akreditacije za upravljanje nalog posredniškega organa pri izvajanju nalog urbanega razvoja. Rezultat takratnih dobrih podlag je danes uspešno črpanje evropskih sredstev, ko gre za mestne občine. Pri tem pa ravno mestna občina Velenje sodi med najbolj učinkovite in uspešne. Tudi ko je govora o delovanju združenja občina sploh in njihovem sodelovanju, ne moremo mimo drugih Kontičevih značajskih lastnosti. Ena od teh je prav gotovo bila sposobnost občutka za čas, ki ga živimo, predvsem pa tudi zavedanje, da se časi spreminjajo in mi z njimi. Kot zanimivost v zvezi s tem, bil je eden od ustanoviteljev Združenja mestnih občin pred 10 letom, ko so bili izzivi mestnih občin morda večji, kot so danes, bil pa je tudi prvi v združenju, ki začel jasno in glasno govoriti o tem, da je najbrž nastopil čas, ko je potrebno ustanoviti eno močno združenje občin, saj je njihovo osnovno poslanstvo prav uresničevanje lokalne samouprave v razmerju z državno oblastjo. Po njegovem je namreč nastopil čas, ko so, ne pred mestnimi občinami, temveč pred lokalno samoupravo kot širšim sistemom izzivi, ki to terjajo. Navedeno priča o tem, da je še kako razumel cikličnost in druge zakonitosti družbenega razvoja, da je znal pogledati onkraj lokalnega plota,
parcialne interese pomestiti v okvir splošnega občega. Dragi Bojan, že davno si se odločil, da boš svoje poslanstvo živel na ravni javnega, skupnega oziroma v polju politike. Politike, ki je skrb za skupno dobro. Pa vendar odhajaš v času, ko nam v naši državi tega polja ne uspe dvigniti iz negativne spirale. Še kako bi potrebovali več posameznikov, ki znajo razumeti politiko, državo, lokalno samoupravo in družbo nasploh na način, kot si nam ti dokazoval. Ob novici o tvojem slovesu smo v Združenju mestnih občin Slovenije zapisali, da vsi, ki smo imeli privilegij delati s teboj, dobro vemo, da si bil eden tistih, ki je poznal in razumel lokalno samoupravo. Hkrati pa, da si tudi sooblikoval njen razvoj na Slovenskem. Na tem mestu danes lahko še dodam, da si za razliko od mnogih lokalno samoupravo pravzaprav živel, tako prek študija na fakulteti za upravo, kjer si diplomiral z tega področja, kakor tudi prek delovanja v praksi. Tudi zato je tokratno slovo le začasne narave, saj boš v naših srcih in sicer v vsakdanjem življenju zapisan kot nekdo, ki je uresničeval in uveljavljal interese občanov na lokalni in državni ravni. Hvala za vse, dragi Bojan, in počivaj v miru. Vsem skupaj pa želim, da spomin na Bojana ohranimo s pokončno držo v prizadevanju za širše skupno dobro. Hvala, gospod Macedoni. Spoštovani žalni zbor, danes se v slovenskem parlamentu poslavljamo od našega dragega Bojana Kontiča, politika, župana, državnega svetnika in dolgoletnega poslanca socialnih demokratov v Državnem zboru Republike Slovenije. Z Bojanom Kontičem sva se spoznala v Državnem zboru, sedela sva skupaj v poslanski klopi, ko nama je bil na prvi seji drugega sklica 28. novembra 1996 potrjen prvi poslanski mandat. In tako sva skozi štiri mandate vse do konca leta 2011, polnih 15 let, skupaj delala v Državnem zboru, postala sva sodelavca in kmalu prijatelja. Danes lahko popolnoma mirno povem, da je bil Bojan Kontič eden izmed najboljših in najbolj vsestranskih poslancev. Kalil se je v opoziciji in v koalicijskih vrstah. Bil je eden izmed najboljših poznavalcev poslovnika Državnega zbora, naše male ustave, med drugim je komisiji za poslovnik predsedoval kar dva mandata. V času njegovega vodenja komisije je poslovnik doživel korenite spremembe, ki od leta 2002 veljajo še danes. Bojan Kontič se je zapisal med najaktivnejše poslance, ki so postavili največ poslanskih pobud in vprašanj posameznim ministricam, ministrom in vladi Republike Slovenije. Poslanska vprašanja in pobude so namreč poleg zakonodajne iniciative med najmočnejšimi orožji opozicije. Z enako vnemo je na celovitost problemov, ki bi se morali reševati v dnevni politiki, opozarjal tudi lastno vlado. Že kmalu po nastopu prvega poslanskega mandata je tako ministra za promet spraševal o predvideni gradnji glavne ceste od Velenja do Arje vasi, ministra za zdravje o usodi bolnišnice Topolšica. Ministrstvoma za zdravje in socialne zadeve pa je podal poslansko pobudo v zvezi z nego in oskrbo starejših ljudi ter predlagal gradnjo negovalnih bolnišnic. Med temami, s katerimi se je ukvarjal vrsto let, so bile med drugim obvezna delitev dobička med zaposlene, energetska problematika, problematika povezana z velenjskim premogovnikom, termoelektrarno Šoštan in podjetjem Gorenje. Zavzemal se je za financiranje lokalne samouprave, enakomernost regionalnega razvoja, tretjo razvojno os, bil aktiven pri naslavljanju perečih socialnih vprašanj. Bojan Kontič je opravljal pomembno poslanstvo,
S svojimi prizadevanji in dejanji je vzpostavil pristen stik med politikom in okoljem, ki ga je izvolilo. Zato ni bilo naključje, da je celotna poslanska skupina ZLSD na čelu z Miranom Potrčem in Borutom Pahorjem že v prvem letu Kontičevega mandata obiskala premogovnik Velenje in mestno občino Velenje. V mandatu 2004-2008 je poslanska skupina socialnih demokratov s prvopodpisanim poslancem Bojanom Kontičem, tudi stebrom Delavske zveze znotraj stranke, dvakrat uložila predlog zakona o udeležbi zaposlenih pri dobičku družbe in lastništvu zaposlenih. Kljub temu, da predloga nista dobila podpore, je poslanska skupina dosegla, da je vlada predložila svoj predlog, ki pa je bil bistveno ožji in manj stimulativen. Bojan je na politični poti vse skozi ostal zvest svojim stališčem, načelom in stranki socialnih demokratov. Njegova vnema in neomajnost dela za ljudi sta ga tudi znotraj stranke utrdili kot enega najbolj zanesljivih in progresivnih politikov. Naj si je to poslanstvo opravljal kot član, predsednik konference ali podpredsednik socialnih demokratov. Pred dobrimi 5 leti je na kongresu socialnih demokratov povedal, navajam, sam nisem nikoli zmogel biti le nemi opazovalec zgodovinskega obdobja, v katerem so moji sosedje, prijatelji in znanci vsak dan ostajali brez dela, varnosti in duševnega miru. Zato sem skupaj z ekipo in v družbi mentorjev Srečka Meha in Mirana Potrča stopil na politični parket, da bi uvedel nas sistem obvezno delitev dobička med zaposlene in vsem omogočil dostojno življenje od poštenega dela. Takrat sem na lastni koži spoznal, kakšno moč ima kapital, ko so z največjo surovostjo iz vseh struj slovenske politike priletela polena, ki so zrušila temeljni zakon o pravičnem plačilu za pošteno delo. Zato ni brez pomena in verjamem, da tudi ne za manj, moja politična opredeljenost. Vse življenje sem zvest socialdemokratski ideji, za katero se je kot eden od začetnikov socialdemokratskega gibanja v naši dolini zauzemal že moj stari oče. Tudi zaradi tega se lahko le nasmehnem, ko mi očitajo, da sem se zauzemal za gradnjo bloka 6 TEŠ. Boril sem se za delovna mesta, za prihodnost. Konec navedka. V svojem zadnjem četrtem mandatu je Bojan Kontič postal vodja poslanske skupine socialnih demokratov, takrat največje poslanske skupine v državnem zboru, ki je štela 29 poslank in poslancev. Tudi to delo je opravil na izjemno profesionalen način. Imel je ugled in spoštovanje znotraj raznolike in velike skupine, pa dovolj veliko avtoriteto, da je po izvolitvi za velenjskega župana leta 2010 posle vodenje poslanske skupine predal Dušanu Kumru, sam pa kot poslanec dokončal mandat in se po letu 2011 popolnoma posvetil vodenju mestne občine Velenje. Vladajoča koalicija mandata 2008-2011 se je morala takoj soočiti s perečimi problemi velike gospodarske, finančne in socialne krize. Poslanska skupina socialnih demokratov in njen vodja Bojan Kontič so nosili največji delež odgovornosti za nemoteno delovanje tako koalicije kot tudi državnega zbora. In z gostovostjo lahko trdim, da je poslanska skupina socialnih demokratov takrat predstavljala nosilni steber vladajoče koalicije. Bojana Kontiča bomo ohranili v lepem spominu, saj je svojo okolico vedno napolnil z dobro voljo in pozitivno energijo in še dolgo se bomo spominjali njegovih iskrivih dovtipov ter številnih šal, ki jih ni nikoli zmanjkalo. Spoštovani žalni zbor, verjamem, da bo naša bolečina s časoma prerasla v resda boleč, a tudi ohrabrujoč spomin na leta in dneve, ki smo jih z Bojanom preživeli skupaj v državnem zboru, državnem svetu ter mestni občini Velenje. Ženi Tani in sinu Miti ter vsem najbližjim izrekam globoko sožalje. Vsako slovo je težko, a v naših mislih in srcih boš zavedno ostal z nami. Dragi Bojan, naj ti bo lahka slovenska zemlja. Hvala, gospod Vevk. Pride dan, ko vse obstane,
utihne in se umiri. Za nekatere v bolečinah težko pričakovan, drugim prezgodnji, z ničemer napovedan in nenadejan. Vse želje, hrepenenja, bojazni, skrbi, vse človeški duši lastne bolečine se stopi v en sam trenutek in en sam korak. Ko iz biti prestopimo v nebiti, ko nam je vzeto, kar smo in še bomo, in drugim izročeno v spomin, kdo, kaj in kako smo bili. Naš kolega, državni svetnik Bojan Kontič, je prestopil prag večnosti. Svoj jutri je prepustil nam. Njegovo delo je ostalo nedokončano. Mnogo bi še lahko postoril, mnogim stranem knjige prihodnosti vtisnil svoj pečat. Vendar je usoda, ki ne pozna priziva ne odloga, odločila drugače. Stvarnik je izmed vseh biti sveta izbral prav človeka in mu v biološko telo vsadil razum, s čimer ga je napravil večnega. Milijone let so bila vsa živa bitja že v rojstvu zapisana smrti, le razumnemu človeku je dano preživeti samega sebe in svoj čas. Poet Anton Aškerc je preroško zapisal: "V delih svojih živel sam boš večno." Bojan bo v svojih delih ostal med nami. Pogrešali bomo njegove pronicljive in včasih tudi ostre razprave v državnem svetu. Vedno je vedel, kaj hoče doseči, in svoja stališče je znal čvrsto argumentirati. Včasih je zmagoval, včasih sprejemal kompromise, znal pa je tudi prenašati poraze brez očitkov in grobih besed. Bil je član Komisije za lokalno samoupravo in regionalni razvoj in Komisije za državno ureditev. Kot župan mestne občine Velenje in politik z dolgoletnimi poslanskimi izkušnjami je bil za delo komisiji nepogrešljiv praktik. Velenje in Šaleška dolina sta bili njegova prva skrb, dobrobit delovnih ljudi in občanov pa rdeča nit, ki ga je vodila pri vseh njegovih odločitvah. Zapomnili se ga bomo kot politika, ki je znal prisluhniti malemu človeku in duhu svojega kraja. Pogrešali ga bomo. Bojan, pot, ki je svojo prehodil z nami, se nadaljuje v neskončnost. Nadaljevali bomo tu, kjer si ti obstal. In Bojan, hvala ti. Hvala za vse smerokaze, ki si nam jih zapustil. Thank you.
Spoštovani žalni zbor, zaključujem žalno sejo državnega sveta ob smrti državnega svetnika Bojana Kontiča. Njegovim svojcem se v imenu državnega sveta in celotnega žalnega zbora izrekam iskreno sožalje.